Jaz sem Simon. Prosili so me, da vam povem svojo zgodbo. Jaz sem Nejc. Jaz sem Tone. Jaz pa Ruda. Jaz sem Daniela. To so osebne zgodbe ljudi, ki so se odločili korenito spremeniti svoje življenje. Na začetku sem bil zelo pesimističen. Pri službe sem ostal, ne sem je videl niti izhoda, niti marsikatere stvari. Danes gledam na to nazaj kot pač neko hudo stvar, ki pač se ne želim spominjati. Ljudi, ki so usodo vzeli v svoje roke. Sem se pol tudi enkrat tak v sebi, v notranjosti odločila, da bi pa mogoče kdaj v prihodnosti se preselila v Slovenijo. To so zgodbe protagonistov po resničnih izkušnjah, ki govorijo o temeljnih zmožnostih vsakega odraslega. Zelo malo imava vrta in z tega vrta hočeva čim več potegati. To so zgodbe, ki spreminjajo pogled na svet. Oglejte si serijo izobraževalnih filmov Na poti do življenjske uspešnosti. Izobraževalni filmi so brezplačni. Za oglede in neposredno uporabo so dostopni na spletni strani ali na YouTubeu s ključnimi besedami.